Ko se odločamo za prodajo nepremičnine, moramo slediti nekaj ključnim korakom, da zadevo izpeljemo varno in brez zapletov. V nadaljevanju bomo preverili, kje lahko najdemo vse potrebne informacije o nepremičnini. Lep razgled, prijetni kotički, letna kuhinja, bazen in zasaditev, ki ne potrebuje veliko vzdrževanja, so glavni poudarki vrta, ki ga tokrat predstavljamo. Kako urejen in dobro načrtovan vrt v hiši vpliva na vsakodnevno kakovost bivanja. Brezplačne novice izhajajo vsak petek, prebirate pa jih lahko kar v vaši e-pošti. Zato se čim prej prijavite, da ne zamudite novega izvoda. Link za prijavo najdete spodaj.